Za kar se da pristno opredelitev vseživljenjskega učenja, se bom kar ozrla po svoji življenjski poti in izpostavila 3 učna obdobja. Prvo je seveda moje šolsko, formalno izobraževanje, ki sem ga opravljala v bivši Jugoslaviji, komunistični državi, torej, kjer je bila znanje, izobrazba zares najvišja vrednota. Privrženost in zavezanost učenju so mi privzgojili starši, navdušujoči učitelji in postala sem zelo pridna učenka. Dobra pri vseh predmetih, pa pri nobenem tako zelo, da bi se iz tega razvila strast oziroma moja vizija. Mi je pa učenje odprlo poti in ena od teh poti me je popeljala v Ameriko, kjer sem preživela in tudi se učila zadnji letnik svojih gimnazijskih let. In ta priložnost mi je pokazala, čeprav je bila kulturni šok, da se da naučiti vsega, česar se človek zares loti, tam, kjer je volja, tam je tudi pot in da učenje dejansko odpira številne priložnosti. Drugo učno obdobje je nastopilo po moji diplomi, ko sem si tako na tiho rekla, no, zdaj po vsem tem šolanju pa je nastopil čas za življenje. Ampak kaj hitro sem se sama, skupaj s svojo mlado družino, znašla v stiski in rešitev iz te stiske smo našli v skupnosti, ki je delovala po socialno-andragoški metodi. Tam smo pisali, brali, tekli, planinarili, skratka se učili. Učili o sebi, o medsebojnih odnosih, drug o drugem, drug z drugim in seveda tudi spoznavali zakonitosti tega, pa še kakšnega sveta. In spoznanje iz tega učnega obdobja je bilo: človek sem in nič človeškega mi ni tuje. Tretje učno obdobje. Čez nekaj let sem se znašla na Andragoškem centru pred nalogo, da priredim britanski teden učečih se odraslih in ga kar se da oblikujem v skladu s slovenskimi razmerami, seveda pod budnim očesom idejnega očeta TVU-ja dr. Zorana Jelenca. In teh 25 let kreiranja festivala učenja skupaj s sodelavci na Andragoškem centru, številnimi sodelavci po vsej Sloveniji, s katerimi smo se srečevali tako na razvojnih, pripravljalnih sestankih TVU-ja, kot tudi pri pripravi nacionalnih odprtij, posebno dragocena so tista, ki smo jih organizirali na lokalni ravni. Številna srečanja s predstavniki učečimi se, zglednimi odraslimi, ki so presegli marsikatero oviro. Vse to je bila učna lekcija, ki mi je omogočila, da sem boljši človek ne samo na tem delovnem področju, pač pa na vseh življenjskih področjih. In tretje spoznanje, pomagalo mi je to učno obdobje spoznati, da skupaj zmoremo bolje, učinkoviteje, prodorneje, opazneje, pa še kakšen prislov bi se našel. Če strnem, zame je vseživljenjsko učenje podpora stalnemu samouresničevanju ali po domače pot iz malodane sleherne zagate.